postavili prvotipno prilagoditev slike. V prihodnosti si seveda želimo zbirko obogatiti še z drugimi podobnimi prilagoditvami slik in kopijami tipov, ki bodo seveda namenjeni dotikanju. Za tipno prilagoditev smo izbrali sliko Mihaela Stroja, portret Luize Pesjakove, ki je pred vami. Danes pa z veseljem predstavljam tipno prilagoditev Luize Pesjakove, na katero smo vsi zelo ponosni, tako da je treba izdelati nekaj kompromisov, katerim potem sledimo. Tako smo za tipno sliko Luize izdelali 6 različnih tekstur. Portret zmeri 97x74 cm. Dama je upodobljena v kolenu. Sedi v žametnem vijoličastem fotelju, obrnjena je ravno proti nam. Lepo zdrav, jaz sem, tako kot je že prej Kristina in tudi Tjaša menila, zaposlena na projektu Dostopnost kulturne dediščine in skupinam, katerega nosilec je Slovenski etnografski muzej. In dobro leto je že, odkar sem tukaj v Narodni galeriji, kjer se usposabljam in kjer sem se prvič dejansko srečala z prilagajanjem umetnosti s lepim in slabovidnim osebam. Lep pozdrav vsem skupaj. Kot je povedala gospa Barbara Kotnik, nisem se poznala. Sem prijazna telefonska pogovora me je povabila na ogled te slike. Znam, da tudi gospe Luize Pesjakove nisem poznal do sedaj. Danes sem jo prvič potipal. Moram reči, da sem zelo hitro gospo občutil njeno podobo. Pravzaprav čestitke Tjaši in vsem skupaj, ki ste delali na tem projektu in upam, da bo v teh stvari seveda v bodoče čim več. Hvala.